Tako so svečano pozdravili prvi let letalskega prevoznika Fly Dubai iz Dubaja do Ljubljane. We are very excited actually and happy about being here in Ljubljana because we are always happy when we start a new destination, but this is a special destination for us because we believe that there is a lot of potential for us, and it's a country and a destination where our people would come here and we will enjoy also coming here. So we are very excited about this potential. Za prihod Fly Dubaja si je aerodrom skupaj z obema ministrstvama, to je za infrastrukturo in gospodarstvo, prizadevamo že od leta 2012. V mestu se je seveda zgodilo številne aktivnosti, najbolj pomembna v mestu je pa bila, da prihod je pogojeval seveda sporazum o zračnem prometu med, se pravi, Združenimi arabskimi emirati in Slovenijo. Ta se je zgodil okoli leta 2017, bil je eden najbolj odprtih stvari, drugo je, da smo ambasado odprli v Dubaju in kot tretjo, da Slovenija sodeluje pri Expo, kar je vse skupaj narekovalo v teh letih, plus da je potencial slovenskih gostov tule, ne v Zagrebu. In to je zdaj botrovalo pač temu veselemu dogodku. Leti se vračajo, če dalje več veselih dogodkov na vašem letališču? Ja, v bistvu se na novo postavljamo, še daleč od tistega, kar je bilo, vendar se gradi postopno. Prepričani smo, da bo drugo leto, ukolikor ne bomo presenečeni spet kaj z koronavirusom in omejitvami, enkrat več potnikov kot letos in potem gremo naprej. Ampak kljub temu bo aviacija, če ne malo, bi raj rekel, precej drugačna, kot je bila. Terminal je izpolnil začetna pričakovanja? Je, čeprav ni zadosti potnikov, ki bi upravičevali investicije v terminal, je treba to gledati 30 let naprej, ampak že danes upravičuje, ker teli pogoji, distance med potniki, a ne, potrebujejo prostor, tako da ja, že v tem pogledu, plus tega, da je to veliko boljša storitev, a ne, tako od prihoda, od preme pa do ponudbe duty free in pa gostinstva, je pa res, da so določene težave zaradi pomankanja osebja, ker je to prišlo nenadoma, ne, te prihodi in sovpadanje 3 do 5 avionov v eni uri, to je ena stvar. Druga stvar je pa, da dejansko so potrebe po pregledovanju potnikov 3-krat bolj zahtevne kot v normalnih časih. A ne. Punce na check-inih morajo 3 pogoje spregledovati. Eno je, kar jim daje kompjuter, država, pa še prevoznik ima svoje, tako da terja svoj čas in časih tudi kakšno nevoljo in zamudo. Vsaka pridobitev pri vzpostavljanju ponovne povezljivosti v letalskem prometu je za nas izjemno pomembna. COVID je močno prizadel ne samo v Sloveniji, temveč tudi širšo regijo in svet. Letalska industrija se je praktično sesula ali pa vsaj obstala v veliki večini. Številna podjetja so propadla po svetu. In tukaj je bilo potrebno res veliko truda, da ohranimo vsaj tisto še, kar imamo, torej dobro delujočo infrastrukturo, torej letališča. In če že nimamo svojega prevoznika, da vsaj naredimo vse, kar je v naši moči, da bodo tuji prevozniki zagotavljali povezljivost. To je tudi tisto ključno, kar si želimo. In v ta namen posegamo, kjer je le mogoče, z razno korekcijo pristojbin za prelete, torej za delovanje kontrole zračnega prometa in pa pomagali smo letališču Brnik, da je lahko obstal v teh hudih časih. Prevozniki se vračajo, torej je čutiti pozitivno smer. Ja, tukaj tudi v sodelovanju z ministrstvom za gospodarstvo, ki je pristojno, da daje določene vzpodbude, imamo tudi tukaj odprt in vzpostavljen mehanizem, ki dobro deluje, torej za promocijo določenih povezljivosti in številni letalski prevozniki to koristijo, tako da nek pozitiven vpliv to je. Tukaj Fly Dubai seveda je še dodaten element, trenutno je Expo, ponuja izjemno dober potencial tudi za širitev drugih povezljivosti, za povezane lete, tako da verjamem, da je to izjemno pomemben trenutek za nas.